Dobrodošli v novi epizodi Vesele žlice. Tokrat je moj gost prvič moj mož. Kaj boš kaj povedal? Ja, več o tem, kako sta se poročila, zakaj, kako je bilo, vam bova povedala v nadaljevanju, ampak na začetku dajmo se fokusirati na to, zakaj smo danes tukaj. Da vam pripravimo en lušten recept. Dva zdrava, hitra recepta. Ampak po poroki si mi, prvi recept si mi bučke uvalila, kaj veš, da jih ne jem. Pa se ni tako nič ne ješ. Ja, to je res. Ampak okej, torej bučke. Itak med poleti imamo vsi doma ful bučk. Mislim, ne vsi doma, pa če ne 4% imajo doma ful bučk, ampak gaj, to v redu. Vsi imajo doma ful bučk. Ampak, a veš, to tisti, ki jih imajo doma, jih dobijo od enega prijatelja, sorodnika, od mame, strico. Pač dobiš bučke, imamo vsi doma. In zaradi tega smo se odločili, da pripravimo dva res enostavna, zdrava in dobra recepta, vrhunska sta, z bučkami. Ene so bučkine ladice. Kateri pa je drugi? Izveste po uvodni špici. Režija. Ja, torej, poroka, prejem prijemo na tisto, kaj drug recept nekaj? Prejem prijemo na drugi recept, poročila sva se, ja, prstani. Kako se počuči sedaj kot poročena? Odlično, in že en mesec sva poročena, še kar sva skupaj. Bil je en trenutek na medenih tednih, ki po mojem mnenju me je hotela zapustiti, zakaj vam mogoče enkrat nekje razkrijem, namig povezano je s tenisom, ampak ne bomo danes v tej zgodbi, ker drugi recept naš je, kaj bomo drugi delali? Drugi so bučkini polpet. Absolutno žena, sem za, kako lahko pomagam. Tako, začnemo, delala oba recepta hkrati, jih pripravila in potem bova dala oba skupaj v pečico pešt, bova uživala 20 minut in potem bova začela jesti. Tak je plan. Začela boš jesti, v redu. Tudi ti boš danes probal bučke zdaj, ker se mi zdi smiselno, tudi če jih ne ješ, za odajo se mi zdi prav, da jih probaš. Po mojem se tudi gledalcem zdaviš, da poveš, kak je vkus, ker mogoče te prepriča in bo začel jesti bučke. Mogoče. Mogoče, poskusimo. Kje začnem? Začnemo... Oziroma, kaj rabimo? Ja, rabimo... Bučke. Bučke, ostalo so bučke. V glavnem, delajmo dva recepta in rabimo 4 bučke. Dve boš ti zdaj naribil. Te dve, ki boš zdaj ti naribil, bodo uporabljene za bučkine polpetke, prav? Zdaj, da ti sam povem, kako naribati bučke, ker vem, da pač s tem nimaš glih izkušenj, nisi dober. Ribali bomo z olupki, zaradi tega, ker imajo olupki največ vitaminov. Dobro so oprane, če so domače, itak pač veliko boljš, drugač pa jih res dobro operte. In sedaj boš ti odrezil ta vrh, konček. Kaj banano, orejo. In potem naribaš. Najlažje, da odrežeš ta konček in potem naribaš in potem tukaj pri vrhu končaš. Res ribanje. Ja, ampak čak to bolj tudi odrežem. Ne, ravno kar sem ti povedal, da ne. A samo konc odrežem? Ja, ampak ne naribati tega. Ja, v redu, v redu, v redu. Ti to narežeš, pa si tiho, jaz pa nadaljujem z ostalim receptom. To glede tega, da sem tiho, ne, ampak naribal pa bom. Kar vam želim povedati, da če želite kuhati z nama ali pa pogledati, kaj vse uporabljava v tem receptu spodaj, nekje so sestavine. Sta oba recepta. Sta oba recepta in jaz pa, ona bo pa zdaj predvidena, da govorila, ker je rekla, da jaz ne smem več govoriti. Jaz bom pa pripravila drugi recept, Filip dela polpetke, jaz bom pa ladice. Ladice bomo naredili tudi, da bomo v bistvu dve bučke razrežemo na polovičko, izdolbemo semena ven, da dobimo pač tako ladico in potem bomo to nafilali z nadevom, ki ga bom zelo naredila. Tišina. Nadev bom naredila iz mletega mesa, lahko naredite tudi kak tuni, lahko sam zelenjavo naredite po želji. V glavnem, za dve osebi potrebujete torej dve bučke in 200 gramov mletega mesa. To je mleta govedina. Prosim, Filip, besede. Vprašanje imam. Na katero lukno naribam? Na to. Na to, odlično. A ja. In kar grem. Kar celo bi ti naribala. Obe bučke cele, ja. Za polpetke, za približno 6 polpetkov, to je za dve osebi, rabite 500 gramov bučke. Torej, to sta dve taki... In samo kot zanimivost, bučke je uvozil Krištof Kolumb iz Amerike v Evropo. Wow, kak si se ti pripravil. Evropejci se znanili z njimi in ko smo že pri bučkah, tako kot imajo, mogoče primera ne bo najbolj primerna, ampak tako kot so nekateri deli moškega telesa lahko krajši ali daljši, tako so lahko bučke krajše ali daljše. Mislim, da ni, ne vem kako, redko, da bi kakšna bučka zarasla tudi do 1 metra, Guinnessov rekord ga pa trenutno ne poznam, ampak zadaj v vrtu gojim par stvari, ker ga seveda probam preseči na svojem domačem vrtu, kjer imam drugače paradižnike, solato, brstični ohrovt,
No, v bistvu to nimam. Ampak pustimo zdaj, to torej bučke. Lahko zrastejo in prišle so iz Amerike. Nase, kaj ti delaš čebula? Ja, jaz zdaj režem polovičko čebule, rabimo. Ja. Na kateri bomo, ki bomo prepražili in potem gor dali mleto meso, 200 gramov. Uh-huh. Jaz sem to kar zdaj naredila. Ja. Jaz sem delala danes kar na olivnem, ne na olivnem, na kokosovem olju, lahko delala tudi na olivnem olju. In mogoče še eno vprašanje, Nastja, zate, kar rada govoriš. Ali bi rekla, da te v dosedanjih izkušnjah s kuhanjem, ja? Ker so vse že en mesec poročena, da te prsten ovira, oziroma ali ga daš kdaj med kuhanjem dol? Ne. Mislim, prsten. Ne, prsten imam v bistvu skozi gor, razen dan ga dol med telovadbo, ker noče nas nekaj pošrempa, pa zvečer, ko grem spad, ga tam ponadej dol, drugače ga imam pa skozi gor, me ne moti. Sem se navadila na začetku, me je malo, ampak zdaj sem se pa že tako navadila, da ni problema. Zanimivo. Ti? Jaz sem ga dobro zdaj gor. Ne, ne, si, ne, ne, ga imam večino časa gor, nekako podobno kot Nastja. S tem, da mene zelo mot, če si delam, mislim, ker problem je, ker mislim, ni problem, pač tako sem se odločil, sem si kupila prstane, ki nimajo glih zaobljenih robov, ampak so malo bolj ostri in vsak drug dan se pač z njim poškodujem. Ali ko si perem obraz, si potegnem tle črto, ali ko se milam, si potegnem tle črto. Malo sem popraskan, ampak nič za to. Vse veste, kar te ne ubija, te ojača. Nastja, beseda je tvoja. Ja, tako. Jaz sem zvolila na tehtela 200 gramov mesa, ki ga bom v bistvu zdaj na temle olčku pa čebulci prepražila. Potem bom dodala zraven k temu še en korenček pa eno papriko. Da damo malo zelenjavca, zdaj če imate kakšno koli drugo zelenjavce doma, ni problema, da dodate lahko v bistvu karkoli imate doma. Evo, takole, jaz korenček vedno malo lupim, potem ga bom narezala, dala. Jaz pa poslušam Nastjo, kaj govori. Sve drugače delam kot vidite, ampak ja, danes je ona rekla, mislim, tako kot v zakonu, vse veste, pač ona rada govori, jaz moram reči, da draga, tukaj nas ne malo stom, vi ga sicer ne vidite, ampak on je bil v bistvu poročen pred mano in me je naučil par teh trikov, vam jih mogoče danes tudi razkrijem za vse tiste, ki ste poročeni. Recimo, pomembna stvar številka ena je, da ko ima žena v roki nož, ne probavate s kakšnimi humornimi vložki, drugimi vložki, ne govorite o tem, da ne vem, oblekane paše, ima preveč kil, karkoli že hočete povedati. Definitivno ne takrat, ko ima nož v roki. Druga stvar je, je bil Tomov na svet, je rekel, da je to iz osebne izkušnje njegove izhaja, je rekel, da mora imeti moški vedno zadnjo besedo in da ta zadnja beseda je da, draga, bogi Tom. In potem tretji na svet Toma, no, bomo se vrnili k tretjem na svetu od Toma. Mislim, da bo on tako zeditiral ta del ven, ampak ne, drugač Tom je super videograf, oseba in tudi edini, na katerega poroki sem bil, prej sem šel na lastno poroko. In potem sem Nasti predlagal, da bi najna poroka zgledala tako, kot je Tomova poroka zgledala. Bolj je ona namerno vse naredila drugač kot Tomova poroko. Ampak, da si bil presenečen, da si doživel še kaj drugega. Še kaj druga, tako da nisem imel dveh istih porok v svojem življenju. In ne, res bilo je čudovito in fajn. Nagrado Štanjel, več lahko preberete na najnih Instagramih, kjer vsak teden, po mojem, objavlja eno sliko s poroke, ker statistično gledano so ljudem zelo všeč. Nastja, kje si ti vstala pri tem mesu? Se bi kaj povedala, ampak si tako padla noter v ta... Ali si že vse v lupu? Ja. No, oglavnem, zdaj naslednja stvar, ki jo boš še naredil, tole zima zelo stran, naslednja stvar, ki jo boš še naredil, da boš tole postolil. Bučke vedno potem, ko zaribamo, postolimo, da spostijo vodo. Ker če hočemo delati polpetke, moramo bučke ožeti, ker če ne so vse preveč tekočine in potem polpetke razpadajo. Teda je naslednja stvar, ki jo boš Filip naredil, da boš postolil bučke, žlico fajn premešal, pa bova pustila par minut. A bi dal še kaj majoneze zraven kečapa? Ne? Okay. Ne sprašuj neumnih vprašanj. Koliko pa dava soli, to? Ne, več. Še eno žličko, če bi imel žličko, vedo, ja, ne tok, no. A vidiš, in sem bil kregan. In sem bil kregan. Ti se suvaš, eno žličko sem rekla. Ja, pa, a vidite, da, draga, razumem, se opravičujem. Ti bom zvečer zmasiral noge. Torej, to je pa tretji Tomov na svet. Vedno, ko
Tudi če niste krivi, ker ponavadi itak nikoli niste krivi. Vedno ste krivi. No, vedno potem morate ponuditi neko kompenzacijo. Recimo masaža je odlična ideja, večerja, ki bom plačal, te bom pelil na večerjo, odlična ideja. Rože. Rože so vedno dobra ideja. Pa tako, take stvari, no. Upam, da vam je to bo šlo prav, če si kdo dela zapiske, me dodajo, danes bom verjetno še kaj pametnega povedal, še kakšen drug. Čeprav, ne, verjam pa, da tudi marsikdo gleda, ki nima še žene oziroma ki še ni poročen. In za vse tiste, ki niste poročeni, ne, vse veste, kaj sem vam hotel povedati. Nastja, nadaljuj. Si to naredil. Zdaj pa bod malo tiho, da še lahko kaj spovem. Oziroma lahko še kaj poveš, ki imaš jako zanimivost v bučkah, kaj dan so fokus bučke in nič druga. Ja, 7. maja je bilo v Italiji veliko bolelih s covidom, ampak so imeli vse en dan bučk, ker ga imajo vsako leto 7. maja. Zanimivost. Ja. Ja, zakaj pa imajo Italijani praznujejo dan bučk zaradi tega? Ja, ker so zmešani. Jaz ne bi tega praznoval, če bi zakonodajo delo. Zakaj drugače? Zaradi tega, ker oni so bili dejansko prvi, ko so jih tako Evropo prinesli, ko so začeli iz njih pripravljati jedi. Ja, niso bili prvi, če jih je Krištof Kolumb prinesel. On je bil Italijan, ne? Ampak recimo, da so bili prvo, kjer so se pol nekako res razširili te bučke. Tako, ja, prva država. A veš, kako se reče po italijansko bučkam? Ja, kapričeze. Ne. Malo nekaj na ceje, kapeze, ja. Kapizi. Cukini. Cukini, to. Ja, in tudi v Sloveniji nekateri rečem bučkam cukete. Ja. Ok, zdaj meso je prepraženo, jaz bom zdaj dodala eno narezan korenček, eno narezano papriko domačo, zmešala in zdaj bomo to malo prepražili. In potem bomo dejansko ta nadev še sama začinili in s tem bomo nadevali naše bučke. Zdaj vmes, ko se tole praži, jaz sem dala na malo manjšo temperaturo, nekaj srednjega. Temperatura, kako? Boš ti, Filip, zdaj, ko si to naredil? Naribal še več bučk. Ne, naribal, zdaj boš jih pa izdolbil. Izdolbil. Ja, to pomeni, da bučko odrežemo spodje vzgori, takle. In zdaj narežemo na polovičko, takole. Zanimivo. Ja, in zdaj boš ti to bučko izdolbil. Izdolbil. To pomeni, da tale delček boš bličko dal ven. Kjer delček? To, a vse, kar je noter? To so semena. A jaz... Pač ja, bolj ko izdolbe, ne smeš, da je čisti izdolb, da bo prazna, ampak ta semena daš pa lepo ven. Tu je na koncu ne dat, zato da ostane... A bi lahko eno ti izdolbila? Jaz bom pa to ne mešal, bom pa z drugo izdolbil. Zdolbe ti bom pokazala. Ker vedno, ženske, ko želite nekaj razložiti moškemu, najlažje je, če nekaj mu pokažete dejansko, ali pa če mu date primero. Recimo, da bi ona zdaj rekla, Filip, to je tako, kot da bi hotdog štručko želel izdolbsti, ampak da bi pustil malo bolj debelo skorjo. Ne, to je izdolbena bučka. Dobro. Ok, tukaj bom pa nadevala. Zdaj imaš pa še ti, da izdolbeš to polovičko, pa še tole. Dve bučke bom naredila. Torej, v bistvu moram izdolbsti še tri polovičke. Tako. Torej, bom spet naredil večino dela, bo vdaje vesela žlica. Grozno. Sploh ne vem, zakaj te imam. Zdaj te je, ker to vdajo snemamo, da se ti učiš kuhati. Ja, to pa je res. Za vse tiste, ki ste se nam pridružili v tej drugi sezoni, kot bi temu lahko rekli. Kam pa mečem bolj te... Laka, si daš tukaj eno skledico, pa daš tukaj noter. Izdolbeš. Jaz sem kar tu je dala. Tako imamo eno polovičko, že imamo, še tri. Tole malo premešamo. Jaz bom tole zdaj... Aha, bučke so že spustile vodo. Super. Kar bom zdaj naredila, da jih bom vžela še prej, bom pa začinila tole našo omakco in sicer bomo rabili sol, poper, papriko pa baziliko. Imamo vse tule, torej damo malo bazilike. Ne, mislim se, ampak... Aha, date tudi svežo, če jo imate doma. Ampak... Malo soli, posluši, čaki, da jaz spodim do konca. Deli. Potem damo malo rdeče paprike, sladke. Takole. Pa malo popra. Evo, tole imamo, bučke smo izdolbili, kar še potrebujemo za polnjene bučke je omakca, ki bomo zdaj naredili. Takle. Omakco pa naredimo tak, da zmešamo v bistvu kislo smetano z eno jajčko. Da vidim, kje imam, jajčko so tukile. In potem imamo v bistvu vse stvari pripravljene. Torej, potrebujemo omakco, izdolbene bučke in tale priliv. In potem lahko vse skupaj sestavimo
in damo peč to pečico. Jaz sem pečico že prežgala na 170 stopinj, ventilacijska, in bom potem, bomo dali vse skupaj peč. Draga učiteljica, ja, prosim. Ali je to v redu izdolbena bučka? Zelo dobro. Zelo dobro ti gre, ker tam je pust, tam je pust. No, želel sem povedati, da razlog, zakaj očitno mi to izdolblevanjele buč gre, je zato, ker sem se zdaj spomnil, da so v bistvu že naši predniki pogosto delali tako imenovane deblake, ki so jih našli tudi na Ljubljanskem barju in ki so pravzaprav bili lesena debla, izdolbena in so bili pa to neke vrste kajaki, kanuji oziroma plovna sredstva. Zato, draga evolucija, hvala, ker ste mi dali ta občutek za ustvarjanje, ko ste mu rekli, da ti rečeš temu? Firmo. Ustvarjanje ladic. A ja, ladice. Ladic. Evo, tole je omaca, samo imam kisle smetane, eno žličko veliko pa eno jajčko damo. Imamo to pripravljeno. Sem pač, če se sprašujete, odkje to vem, je, ker sem imel zgodovino na maturi. Na maturi in vam lahko... Pa gleda, da je imel pred kratki maturo. In ga gleda tudi, da kljub, ta bi uspela, kljub temu, da si to vedela, si se poročila z mano, tako da... Če ste pa kdaj želeli, da vam kaj o Egipčanih povem, mi pa sam sledite na Instagramu Afna Filip Pesek, ne pa na Malinca Nastja in no, potem... No, jaz si zihar, ne bom o Egipčanih povedala. Ja. Glavnem, jaz nisem imela zgodina... Ma bo pa sam meni sledite, če ne noč. A lahko nekaj povem. Glavnem, zdaj te bučke, ko spustijo vodo, jaz si dam vedno v servet in potem samo užamem, da dejansko res gre čim več tekočine ven in da lahko potem pripravimo fajne polpetke. Fajn je, ko užemate bučke, da imate en tak servet, da se vidi, da kar teče ven v bistvu. Da imate tak servet, ko ni preveč gost, v smislu pač tega, kot je pisačko, ampak da imate takega, ko je dejansko lahko voda ven steče. Ko še sem pak na svet. Evo, fajn, užamemo. Zdaj, za pripravo bučkinih polpetov, rad bomo tele naribane bučke užete, potem bomo pa dejansko dodali še samo začimbe, jajčko, pa tretja stvar, ki bomo dali, so mleti mandlji. In to je vse, kaj potrebujete in so res ful hiter pripravljene. Kaj? Ja, jedu boš, ja. Daj, ko vode sem vodila. Tako pa tole tekočino spiješ, zdi, kar je zdravo. Ja, vse je, ja. Ne, drugač pa, kar je še ful zanima stvar, da bučki vsebujejo ful veliko kalija, še več kot banane in poleti, ko švicamo in kalij gre iz našega telesa, je fajn, da v bistvu ima veliko bučki, da ste nadomeščeni. Mislim. Ma bi se kaj povejal, ampak... Ka? Mislim, ne. Ne misli. Pač, zdaj tudi kar je, ki je zmoglih pa tem kaliju, pa kalciju, pa teh fruhtcvergah, pa teh zadevah. Fajn je vedeti, da ima bučka kot taka v bistvu zelo malo kalorij. V bistvu ima samo 25 kalorij. Mislim, jaz se dišla, koliko je velika, ne? Okay, ampak dajmo reči, kaj bo prečna bučka, ne? Ne vem, pač, koliko je to. Ma, ja, zelo malo kalorij in zelo težko se boste zredili od bučk. Je pa res, da boste dosti lažje, pač, ko se temu reče, bruhal, ker imajo pač slab okus. Ampak... Pa dejno, cepec. Mislim. Nekaj so ful fajn za tiste, ki želite skušati, ker so, ki lahko iz njih pripraviš, ne vem, testo za pico, lahko te lepovnjene bučke, bolj pete, ful enih različnih jedi obstaja z bučkami in večina teh ima manj kalorij in so res primerne za tiste, ki kuša. Bude fajn poleti, ker so ti bolj všeč take lahke stvari, ne? Oglavnem, zdaj, da jaz zdaj povem, glede tega priprave, no, kak je pa ta tehnica čudna, kako me deluje prav. Da glede te priprave polpetko, glavno tole so užete bučke, dve, potem bomo dali pa zdaj 50 gramov mandljeve muke, potem bomo dali zraven še eno jajčko, takole. Med tem pa bom jaz smešala. Zmešamo in potem dodamo še dejansko samo začimbe, malo popra bom dala jaz noter, pa ful je fajn, če imate doma sveže začimbe, mi da bomo dala dan svežo baziliko, svež petršilj, svež drobnjak noter, da lahko v bistvu ti tiste kar narežeš. Ne, jaz te dala tule deskico. Moja naloga je zdaj, da dejansko narežeš te sveže zeliščine. Kaj pa s tem ostankom bučka naredila? Nič. Aha, nič, pravi. Recikliraj. Dobro, kako pa bi rada, da narežem? Zdaj, a mi za vsako stvar pokažeš, kot sem ti prej... Ne, sam pač vzem malo, ne rabiš veliko. A ja, ne vse? Ne vse. Malo petršilja vzameš. Evo, stebla dam je stran, kupa narežeš. Stebla da stran? Ja. Filip, mora se znajditi. Tukaj le, to, bazilika, zdaj pa to sam narežem. Aba tu te biljke tle le?
Vse narediš, kar imaš na tam gor. Kok na tanko, pa čim bolj na tanko. Male koške, čim bolj, ja. Kaj Jamie Oliver. Cah, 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 cah. Pa ti, Filip, no. Ste videli? A ja, mislim, narezal. Ne, da reš. Če sem Jamie videl, da tako to dela, no? Ja, pa on znati, pa ne. Ja, ne še. Oglavnem, tole je zdaj masa, če boš mogoče Tom odbližje posnel, za naše polpetke. Oglavnem, mandljeva moka, jajčke, naribane bučke, dodamo še sol poper, dodamo še sveža zelišča oziroma začimbe in je to to. Bomo pa kar z rokami oblikovali. Tale masa bo tudi že pripravljena. Zdaj naša naslednja stvar je, da dejansko vse skup damo in lahko gre v pečico. Okay. In med tem, ko je končno odar moj in je Nastja potihnila, se lahko posvetimo tistim bolj pomembnim stvarem, o katerih smo želeli govoriti. Torej, gre za tako imenovano kako... Evo, takle. Pripravimo se en pekač, mi damo dan skupaj kar peč bučke polnjene, pa mislim, del naše ladice, pa zraven bomo dala peč tudi kar naše polpetke. Evo, takole. Zdaj, kaj je na tak način? Na tak način se v bistvu položimo na pekač, hajde damo spodaj peki papir, da se nam ne prime in potem kar žli se v bistvu mi nadevamo naše bučke. Takole. Evo. Ful je fajn, da bučke fajn izdolbete. Včasih vam ok, malo ven popadalo, ampak ne zato. Tako. Evo, Filip, se ti zdi smiselno? Mislim, ja, če bi bil to štruca kruha pa hrenovka, bi se mi zdi zelo smiselno, tole kar ti dela se mi ne zdi ravno smiselno, ampak v redu. Boš pa vse jedel, a ne? Ne. Torej, boš. Probal bom. Eno bučko moš poješ. Ja, najboljš. Ja. Lahko pa sem na del ven poješ. Tale je malo kriva, čakaj tako je. Na del pa bi lahko, čakaj, kaj si pa dala, kaj si pa zdaj z bučkami naredila? S kjerimi? Unimi tam. Si ti jim pa polpete delala, ti poslušaj. Aja, ne, na del pa bi lahko pojedu, ja, ker si mi je že navadila malo na korenček pa te zadeva. No, to je pa urejo. Super. Evo. Darle ne bo tako strašno, kot sem. Zdaj pa drugače pa, če želite delati za, ne vem, štiričlansko družino, pač nam povečate maso za krat dva in je to to. Sem odvisno, koliko pojesta Miha pa Robert, ali kar koli že imate, ampak pač ja. Takle, imamo. Ti si to nadevo, še bolj natanko moraš... Se vem, vse se trudim. No, daj truce. Ampak probam nekako malo počutiti, da nič drugega nima več za delati in bolj malo dlje časa sem se... Ja, zdaj bo še polpetke, pa pak začimbe kar tukaj noter dodaš, fajn zmešaš in bomo naredila polpetke. Se kar pohit, ker sva že tole gotova. In potem greva na kavo in potem greva jesti. Mislim, jaz bom kavo pila, ker boš mi ti skupila. Kava je ena izmed tistih stvari, ki pomaga, ko je ženska sita. Evo. Torej, skos. Dej, jaz sem nadevala, zdaj pa dam čez na vsako polivko iz kisle smetane pa jajčke, da se fajn zapeče. Potem, a ja, to sem še pa pozavila povedati. Lahko pa še naredite eno... Čo, kaj se ti dala to gor? A lahko imam brez tega, prosim. Če jajčka? Ne, brez, prosim. Pa se bom pa na to ne bom dala. No, hvala. Jajčka pa kisle smetane, vse je še jajčke? Ja, na kisle smetane. Dobro, bom pa na vse ostale, bo pa malo več omakce na drugi. Tako, bo, za to ima malo več. Kar še pa lahko pol naredimo, pečemo tole 20 minut. In potem po 15 minutah lahko date gor še malo mocarele naribane, da se še malo zraven zapeče, to bom pa pol naredili. Mocarelo boš pa imel gor, ne? Ja, to bom imel. Okay. No, dobro, bomo pa to dala po 15 minutah. Zdaj pa naredim, zdaj je vredo. Vredo je. Je? A bi lahko rekla pohvaljen? Pohvaljen. Evo, damo tole začimbe zelišče na noter. Zdaj pa še zdaj mi pa pomagal narediti še te, kak smo vse usrala. Polpetke. Polpetke. Ja, veste kaj pravijo? Kuhar se ne meri potem, koliko umazano kuhna bosti, ampak potem kako dobro jed pripravi. Ok. Polpetki vzamete eno veliko žlico, jo v roki sploščite in dejansko date potem kar na pekač. Kaj še malo tekle, daj, kako je lep. Dej, ajde, Filip, hiter. A bi lahko jaz kaj drugega delal? Ne, kaj sem to še zanaredil. To se mi gnusi, Nastja. Pa. Ja, iskreno ti povem. Lej, kot potencijalni kandidat za kuharja, moraš tudi take stvari se navaditi delati. Tako da, ajde, ne boš imel izjeme. Dejmo. Nasti, sam še... Marzi, kaj v življenju bo treba narediti, pa ti ne bo fajn. Sam še dva moraš narediti, prosim. Ja, dejmo, enega boš pazi, ker ti. Ne, Nastja, prosim. Ne bomo končali odaja, dokaj ga ne narediš. Oh! A dej, nehaj, Filip, se obnašaj tako otrok.
Dej, nared. No, vidiš, da ti gre. Ja, se vem, mi gre, ampak sem se skrajšal življenje za eno leto. Ja, zihar, ja. No, dej. Super, le, kak je, odlično. Ja, lep bol petek, ja. Ja, evo, še zadnjega jaz naredim in gremo v pečico. Takole, še enkrat povem, sestavine pa recept so napisane v spodi pod videom, teda lahko pogledate in si pripravite te čudovite jedi doma. Ok, tole. Mi gremo v pečico, pa se vidimo potem čez 20 minut, ki bomo degustirali te najne dobrote. Lede v pečico, ko smo zelo roke. Ajde, je že segreta. Lede v pečico, Filip! Filip, Filip! Evo, pa pogledamo, kaj sem spekal. Mislim, jaz sem itak glavni kuhar, ne, te stvari. Nisi pomočnik. Sem nadzeral se, ker sem glavni kuhar. Mislim, to se jaz govorim, da mi je laže. Matkar vola, tole pa zgleda obetavno. Obšlo, Filip? Ja. Poglejte. Zelo, zelo lepa zadeva. Mislim, lepa, okusna, verjetno ne bo. Mislim, zame Nastja bo pa verjetno padla dol od navdušenja. In Nastja, kaj, kako bi ocenila tole, kako sem pripravil? Pripravila sem odlično. Hvala za pomoč in asistenco pri ribanju bučk. Jaz predlagam, da mi dva zdaj kar poskusva. Ne? Še enkrat, da povem, pekli smo 25 minut, po 20 minutah smo dali še gor malo mocarele na tele naše bučke in to je to. Jo, zdaj pa deva. Zdaj pa povej, ti si rekel, da boš toliko malo nima onega preliva, ta je tale. Ja. Čekaj, bi si prvo sep dala. Tako. Evo. Kako lepo izdolbena bučka, a? A ni? Ja, odlično. Pa še dam si en pol petek. Sem je. Evo. Pa še zate, gospodič. Jaz bi mogoče brez pol petka. Absolutno, da ne. Prosim. Bom tega ti najmanjšega dala, lej, te tle najmanjši. Moš proba, sem da probaš, lej. Pa tudi kjer drug lahko poje, sem prav, kot moraš. Prav. Okay? A boš pribora. Ja, ja drugač, ponavad se vdaja tako potem zaključ, da Nastja poda dejansko oceno mojega dela. Glede na to, da sem poročena, jaz pa glede na to, da sem kuhala bučke, ker bi mogli biti že po defaultu všeč, predvidevam, da bo danes dobil 11 od 10, ampak dajmo počakati, da naša draga dama poizkusi tole. Zelo dobro, dej ti tudi. Te prvo, da ima tukaj pol pet. A bi lahko mi tukaj zdaj kat? Ne, probi, sem probi, lahko tega probaš. Ma ne tukaj veli, manjši kost deva. Jaz sem bil... Nastja, pa to ni manjši kost. Pojej. Meni je ful dober, res je taki fajn sočni, ful dober okus, lahki, res fajna ideja za večerjo. Moram priznat, da je v bistvu manj slabo, kaj sem mislil, da bo. In če ste nekdo, ki ni toliko špural, ki jaz, vam bo verjetno zelo všeč. Ampak če ste špural, ki jaz, si pa raj naročite pico, ali pa kaj tazga zdravega. Danes boš to jedel, še za večerjo bo. Pica? Ne, bučke. Zdaj še pa dejma to, pa to se ne smeš sam maso ven pojem, se moraš cela. Ne, če zva rekel, da lahko sam maso ven pojem, se bi to dogor. A se to zdaj fižol noter, kaj je to zeleno? Paprika? Paprika. A se da še kaj drugega noter? Ne. Evo, tudi te so v liku 25 fajn pečene. Vse je ful mehko, sočno, res ful dobra zadeva. Ja. Vrej, to je bila veseda žlica. Oceno ti še moram dati. Aj, oceno, ne oceno. Jaz bi ti dala skupno oceno 9. Skupno? Kaj dobro? Ja, pač oba recepta skupi sta za 9-ko. Dala sem pa, nisem dala brezitka zaradi tega, ko si komes, veš, ki mogo reči, o, to bo ful dobro, tako da danes, ko ti mene navdušiš, a ne? Ne pa, da skozi zviš, o, ne bo, to mi ni všeč. A veš, ti moraš kot kuhar nekomu že veš priframati, da bo to odlično, da bo to zelo dobro, da on pa sploh ne razmišlja, da ne bi bilo. Torej, več entuzijazma v najmanj kuhar. Ja, tako. Vse bom potrudil pri naslednjem receptu, ki bo, ko boste videli, kaj bo v naslednjem vdaji. Ne, ne. A pa sam nekaj naj namignem. Filip bo mene učil kuhat. Sam to je vse, kaj bom povedala. Prav. Mislim, se me tudi danes neče, realno bo gledamo, ne so tiste najbolj pomembne stvari, ampak ok, v redu, da ti si me danes učila. Se vidimo v prihodnji vdaji, recept je v spodi in to je to. A ja, pa dajte nam slediti, ne? Subscribite se na YouTube, da ne zamudite naslednjih epizod. Naslednja bo res zabavno. Se vidimo. Čau!